Mar bi se jaz koloku opo povej bilo. No, za problem je. Ampak nimamo te garaže, ti si tam, ne bom. Tam, dobro, ja. Dobro. Karolce je stala, ja, ja. Dobro. Ja, ja, ja. Ja, ne, ne, ne. Da, halbo tr, ajde, ne vidim. Tako? Halbo tr. Tada. Ja, ja, tako. Kad se se neki udaro? Ma koleno me boli. U stvari vse, sem se iskustva doktori. Kaj vas pa boli? Vse. Recimo, kaj je, recimo? Vse. Res? Ja. Lene boli, tu je pred me, izdelene dva mesta. Tudi dva mesta ne bi še nič naredil. Nič. Ja ne, kaj nisi nič naredil, seba da ste, pa ste da sem da boste še pojgaril. Ne, ne, dobro. Ne, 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 dobro. Zdaj, saj že grem, ali saj ne si mogel tudi hvaliti, ne? A dejte ga sreti. Ja sem dvakrat me punktiral. In blokado sem dobil okoljeno in... Ja, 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 se je prav, da ste najebil. Ja. Ja, in zakaj ste najebil? Ja. Kolikrat sem vam pa jaz povedal, da morate imeti dolge hlače, skos oblečene, dolge gate. To sem vam jaz povedal stokrat? Ja. Sem vam povedal, vam nisem povedal to. To sem vam vsem povedal, da tudi polet, ko je sonce, da morate v dolgih gatah, če se le da hoditi, ja. Pa dolgih hlačah. To sem vsem povedal. Zdaj pa ti hodiš v kratkih? Prvič včeraj, da sem šel v kratkih hlačah do vas, pa do, tam, do... Ja, pa kva je zdaj tlele problem? Kva, pušča? Do otoca. Pušča? Ali kva? Kapo sem puknil ven, pokrov, ja. Ta, ker je bila luža. Kje je bila luža, tle? Tam je bila loža na vrh, ja. Tu... Tu imaš kakšno baterijo ali kaj tako, ki imamo malo posvetil? Imam. Evo je. To je dobro. Dobro. A ja, pa je sem tle. Ja, na vrh je pa... Ja, ja, vidim. Ja. In tu verjetno, da je tisto, ko ste vi rekel. Tu verjetno, da dejansko je. Ja, pa to je samo tle na pokrove. Mešanca tega le s tistim, verjetno. Ja, ja, ampak koliko pa pizda še potrebuješ polo tega? Ja. Pa si vrit, čist. Tam, ko se enkrat to začne, je konc? Ja. Isto je konc? Lahko tu le. Pa, jaz... Ja. Pa ja, pa kaj jaz se sekiram za mamo, ja, ja, ja. Jo, ni vredno. Da mama se mora sekirati, da aha. Se pa bolj. Pa zase, ne? No. Ne, olje je v redu. Olje je v redu? Ja. Se pravi, da ni mešanca, ne, da ni, ne, ne. Da ni imečkin, miksa. Še celo imečkin več naliv, kjer je že. Ampak tukaj je, je olje normalno. Kaj mislite, da so oni preveč olje nalili, pa da je motor splumo ne, ven? Ja, zdaj, če bi bil res to, ja, veš koga je. Motor preveč otavljen, ne more biti več tako, ker so otavljen, recimo, ne. Motor od tega avtomobila, od Citroena, ja. To je 2.0 dizel, ja. Od tega modela, ne? Ja, ja, ja. Tu mora prelaufati 500.000, ja, tako za hec, ne? To je ja, ena stvar. Ne, kukar, kukar. So pa te motori tudi po milijon kilometrov grejo, ja, ne? Ja, če ti menjaš tisto, kar je treba, to je... Ja, zdaj, če te tlele malo pušča, ja. Samo tle na pokrovi greš desno za mene, da ne imaš kaj. Če je tlele malo ven prišlo, ne, tlele, za taj robot. Se pravi, da tu je dihtanga ta, ne? Ja, tesnilo, samo tesnilo, ne. Tesnilo, ne? Ja. Drugač, drugač pa ne. Ja, ampak to... Ja, ja, in tu je tle... Tu je bilo meni prodano tako. Ja. In tu pa ni tu, ne? Tu je tisto, ne? Daj, koliko smo dal za to? 500 evrov. Da 5 evrov ne moreš ti, da bez da vem ko.
za 500 evrov ti dejansko, da ne moreš dobiti ne vem kaj. Ne. Ali te... Samo za to decingo, če boš ti zdaj kompliciral, ja. Pa še vse, pa kakšne sodišče, decinga se je postala kaj sven, mogoče 30 evrov. Ja, ja. Pa se zamena, pa je, pa je bolj mir. Kaj je, mislim, da je plutovina sa decinga, ne? In tukaj staro pride, pluta, trda rata. In pol več ne drži. Ja, ampak, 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 vejte. Je pa, citrojeni so kar rad malo masne. Samo ni, to nič tako hodičev na robe, samo kar je grdu, pa kapljice spušča, ne? Ja, samo tu je popluvalo pa. Ola tu, kde to ni res, ne? Ja. Če bi ga to, bi ga pol palilo. Ja. Se je noben ne veče, kaj nekdo naliv notni. Se je mene tukaj nizko osnovno. Vem, ampak zdaj... To ne mora se. Zdaj je... Zdaj če je bilo spade pod automobilom, cela loža, voda, ja. Ti za pol... Ja, dalj se sedi, ne? Ja, seveda se, ampak takrat, ko sem je s fatrom prišel tam iz Brežic, ja. Je bilo čist... Čist... Čist je bilo, mislim, pokrito z... Ja, ja. Ne? Ja, sej, to sej. Ni normalno, ne? Ja, no, to, no, ne? Ja. To je še nisem videl, da to, da to je to so lože olja, ne? To so lože olja, kako da ne? So ja, lože vidim, olje. Vidim, niso je. To kapljice, ja, ne? Ja, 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 vidim, ne? Vidim. To je orange zalito z oljem. To je zalito z oljem, lahko se reče zalito z oljem. Ja. Ja. Tamle pa, tamle pa vidim, ne? Ja. Tamle ke pogledam. Sam. Lahko sami pogledate, ne? Ja, ja, olje je bilo not, zdaj ga pa ni. Zakaj ga pa zdaj ni? Ja. Ja, sej, še en meč. Tlele, tlele, tole, tlele, tole, tlele, tole zgleda tako, kot da je nekdo vam brisal, a ne? Jaz ne, jaz ga nisem. Se pravi, nekdo ga je vam brisal olje, ja. Ker je bilo več olje not na pacanju. Ja, pa kje, kje pa je, kdo bi pa sem prišel? Kdo bi sem prišel? Ja. Ne vem. To pa, o to se pa ne bom spuščal. Ja. Hvala nič. V te zadeve se pa ne bom spuščal. Sem vice, da je nekdo vam brisal, ne? Ja, ja. V glavnem, v glavnem tu je pol dihtenga, ne? Ja, tak, ne? To je samo ta pokrov, ne, ja. Ne ona glavna, ko je na... na mislite, da je samo ta pokrov, da je? Ja. Od vrha je prišlo dol, ne? Tu dol, ta, od, če bi bilo ona dol, odspod bi od tam dol teklo. Če jaz pa tu prav razumem zdaj, to. To je samo tesnilo pokrova ventilu. Samo to tesnilo tle gor je ja, pol. Ja. Ne ta glavna. Ne, ne ta glavna. Ta glav, če bi od ta glavnega, pol ne bilo tle gor, na vrh bi, bi bilo pol samo dol. Ne, tle, spod. Vidiš, lej. Ja, pod, pod tem, ne. Ne mora biti olje non v brek teklo, še nakoli ne bam na tekočina, ne v brek teklo, razen če je pod pritiskem, ne. Definitivno, da ne more. Ja. Definitivno, ne? Da res. Ker glava je pa izpod tega, ne, tam, tam je tesnilo ono glavno, ne. Te ne, ne moreš vidjeti, kaj je, lej, tlej, spod. Ampak blok je čist, lej, vidiš. Blok je čist. Lej, vidiš blok. Se pravi, blok je tu isto. Se pravi, da tisto so pa popravili takrat. Ja, tisto so očitno popravili. Ja. Je pa, ta tesnilo je, zelo slab, ne. Ta, samo tlele, je ta. Pod, pod tem pokrovem, ne, ko ja, volje narediti. To je dovolj, to je dovolj, se mi zdi. To je dovolj velik razlog. Ja. Se to uredi. Ni to. Enostavno povedano. Je. Zato se eno ne bo smetiral s to, to tudi ne bo nabenite. Tu vse skep je tako malo vredno, da če boš ti šel tam kakšno advokat pa vse to vzal več za tisto, kakor je to se snilo vredno. Zakaj? Sej... No, zdaj, edino, če se tako bi vas vajem ta res, na pokrobi volje cari, pa... Veš, gremo gor na eno kao. Ne, ne. Vedi, no. Da zaritam. Ne, sej... Fet gremo nekaj popit, no, Madonna, no. Dej, dej, dej. Aj sem vizela jaz, ko se spil, ko sem... Pa bro, pa še enega tazga, ki ga jaz pripravim. Sej, tisto, ki jaz pripravim, ni marša. Sle čez pet. Sle čez pet. Ja. Ja, peletu je nabiti. S pelet je nabiti vse.
Ne, veš, ko ga je. Stvar je taka, da... poglej tole, recimo, ne. Poglej, recimo tole, ne. Toča, to nemaš kaj, to je bilo... Toča, ja, toča, ne. Ja. Ampak... In to je zadnji to, to je... Ja, ampak tole, ne. Tole poglej, ne. Tole poglej, ko ga je tam, ne. Ja. To je bilo avto naprej in ja. Toča je z vseh strani tolpa. Točno tako, ne. In, to je hvala in... Bogu, da se lahko di tudi, kar sem še je potekat razmenil, ne. Ne, da bi rekla, gospa, ne, da bi rekla, gospa, ne. Ker pred leti, ki je bilo už interneta, tako je huda. Je veliko, vse razbilo. Je tudi šipe razbilo. Pa se tudi tako, vem, da ki smo imeli od zdravstvenega doma eno pan, da se ima zdaj še tam v Žabi vas, ne, v Šmihele, ja, je kupo, pa ja. Se pan, to. Ma več se je ti ljub napravljeno, mislim, ljub, da. Raztrgano. Prtavčeno je, ja. Ej, jaz... Sam tako je, ne, to ne moreš... Zdaj tule... Eni znajo to tako, da ven potegni, jaz sem ja. To košpa. Maj nekaj naprave... Jaz sem že kupil za 50 evrov aparata. Ja, no, nekaj aparat. Bez ga sranja sem kupil. Nekaj, ne, da boš pa barval. Da tele ven potegni, sem... Če so hodo veliko globoke, ne, te odrtine, ne mora čist. Ni tako, da ne se čist nič poznalo. Majhne odrtine se pa tako... Jaz že znam zrihtati, tako no, da je, no, da je no. Tako, da, ko jaz zrihtam, je tako narejeno, da... Tako, ko se jaz o eno stvar, ki se spustim, tu vem, da pizda mada je tako konov, ne. Druga stvar je, sem se odločil, da jaz bi to še tu celo sprejel, ne. Enostavno povedano iz tega vidika, da star avto je, ne. In noben star avto nima rjavine, ne. In kaj avto rjev, če ga hočeš imeti 20-30 let zase, ali pa celo 50 let, ali koliko je, ne. Ne, jaz sem ga dobesedno zato še kupil. Zato sem ga še kupil, posluš. Jaz ga res še kupil zato, da bi ga kupil, veš, pa da bi ga potem so. Se gremo lahko tam do Dunaja. Lahko tudi do Dunaja, lahko pa tudi tle. Ne, to pa je, ja Dunaj da je tudi. Na, če boš breskoce. Da bom, zdaj sem. Povej, katero boš, pa bom jaz umel, pa našim tam. Hvala. Pa kavo pripravim, pa tako, ne. Hvala. Čakaj bom. Kako? Kje ima starče? Koga? Starče. Ja, fater je v bolnici, ne? V bolnici, ja. Ja. Mama je šla pa na obisk v bolnico. Ja. Ja, pa je... Ja, dolgo cajta ga ni. Zgleda, da je, ne? Še ne bi bilo... Bi že... Bi bil doma, ne? Bi bil doma že, ne? Ne povej, če boš katero boš. Hvala, ker sem zdaj let bojil štir v napi. Na štiri doma? Ne. Bele tam mi je dal. Kdo? Bele. Kdo pa je to Bele? Tisti, mi tam le, za tisto novo hišo. Tista hišo. Ma lepo še je, ne? Ča, to je to, lepo. Kada su lijepi figi i moda. Ja. Figi ti povijem. Figi da će biti cijelo njegovu svih nebrano. Ja? Jo. In za mene figi su samo tisti ki su iz drves. Ja. Su trgovini. Ja, to je... I su isne povorni. Sam, da ti su... I su posušene pa tisto. Ja, te novi što ti je prilje. Pa ne, ne. To ne bi rekao jaz. Ne, bi rekel, da ide na rope, ne, z njimi. Jaz mislim, da so to zelo visoke kvalitete. Imam rad tisto fige, to ne stoka. Ej, jaz sem bil v Izraelu, bil sem v Jordaniji, bil sem tam na bližnjem osadu, sem imel na tistih plantažah in tu je zelo, ti povem, izjemno na nivoju, profesionalno narejeno, da bolj ne more biti. Vse v redu, ampak od tistih posešenih imaš že zgod, kar bo ti dal. Ti so ne da čistnič.
Te fige, ki so pa sveže take iz drevesa, so pa okusne, pa tudi bolj zdrave. Zdaj pa ta tvoj, zdaj pa ta tvoj problem. Za ta tvoj problem, ki ga imaš, ja. Najhujša stvar, ker je lahko narediš, kratke plače pa na kruh. Ja, skupaj gre, pa sem se zdaj počasti. Ja, zdaj, če bi jaz kot šul, ne, v mesto, ali pa še kje, kar se ture, ne, ložije, ne, jaz sem zvrtel, da ne sem prišel.